Gospod, prosimo te za tvojo pomoč, tvojega svetega duha, ogenj tvojega duha, ki si rekel, da bo duh očeta govoril v nas, ko bomo oznanjali tvoj sveti evangelij. Blagoslovi vse, ki poslušajo, z darom duha. Amen. Torej danes je rožnovenska nedelja. Mesec oktober je mesec rožnega venca. Rožni venec je lahko blebetanje, kakor vsaka druga molitev, lahko pa je resnična molitev, ki je Bogu všeč. Bog sicer vidi tudi naše prizadevanje, da našo vztrajnost, da hočemo moliti, ampak vsekakor je molitev takrat šele molitev, ko vložimo maksimalno zbranost. Takrat se lahko razvijajo druge sposobnosti, kot je spoznanje, kot je razumevanje in tako lahko molitev pride tudi do našega srca. Vsekakor predlagam, če molimo, molimo tako, kot da je to najvažnejša stvar v našem življenju, torej s tako pozornostjo in takrat bomo dobro storili in bo molitev tudi milostna. Druga stvar je, da začenja teden za življenje, ki je proti vsaki kulturi smrti in v tem tednu prej, ta mesec prej pa smo imeli tudi pohode za življenje. Vsaka druga pot, ki ni pot Božje modrosti, nas vodi v nesrečo in veliko trpljenje. Danes v berilu pa govori o Božji besedi, govori o svetem zakonu in namenu svetega zakona. Tako v prvem berilu vidimo, da Bog da Adamu ženo in sta srčno povezana, notranje povezana, kajti ona je njegovo meso in potem sta, torej eno telo, kot pravi danes, in Jezus to potem tudi uporabi. Seveda, prvih 11 poglavij svetega pisma ni ravno zgodovinska resnica, je pa resnica v tem, da je Bog ustvaril in da to je Božji načrt vse, kar piše v svetem pismu in da je povezava z Bogom nujno pomembna, torej prvih 11 poglavij, ni zgodovinska resnica. Psalm prav tako to poudarja, blagor tistemu, ki se boji Gospoda in se drži njegovih zapovedi, ki prihaja, njegov načrt je največji in prihaja, jo njegove zapovedi pred nas, da se jih držimo in potem bo to blagoslov. Potem bo žena, otroci in bo blagoslov na takem možu. Tudi če je padel kakorkoli, hodi po nekih težkih poteh, ampak ko se drži Gospoda, je ta pot potem za njega pot resnične prave rešitve. In pravi, boš videl otroke svojih otrok in užival mir, ki je mir Božjega ljudstva. Ta mir je nedvomno mir srca. V drugem berilu pa nam govori o pomembnosti učlovečenja Božje besede in je bil postavljen v svet Gospod Jezus Kristus in je eden izmed nas, da bi nas lahko na ta način odrešil. Torej, kot pravi človek in pravi Bog. Seveda so to skrivnosti, zato se v njih lahko poglabljamo in vidimo globino teh skrivnosti in razodetja v tem, ko pozorno poskušamo razumeti srcem in vse posledice tega
dogodka, ki je nujno pripeljal zaradi človeštva in človeka. Jezus ima našo človeško naravo, sedi na očetovi desnici, kakor molimo in kakor je tudi v slavi. Evangelijo pa Bog opozarja, da je ustvarjen človek kot mož in žena in da sta eno in to je pomembno. Kar je Bog združil, naj človek ne loči. Videli bomo, kako o tem razmišljamo, kako smo daleč od Boga v današnjem svetu. Seveda je Božji načrt za to idealen in nam vsem omogoča vse splošno dobro. Ampak ker ljudje prihajamo že v pokvarjen svet in tudi sami ranjeni, je zelo težko uresničiti ta Božji načrt v popolnosti, ker se že v začetku, ko niti nismo pri pameti, se vse zakomplicira, vendar je rešitev vedno v Bogu in v Jezusu Kristusu. Jaz bom govoril o nauku Boga iz Božje besede in razlage cerkve, to v nauku cerkve, in pa je sledeč nauk, torej najbolj popoln in varen način prebivanja na tej zemlji, ali pa najvišje cenjen tudi strani cerkve, je samski stan zaradi Božjega kraljestva ali celibat. Jezus pravi, naj razume, kdor mora razumeti. Vendar morajo celibat živeti vsi, torej tudi poročeni. Kar pomeni živeti spolnost v skladu s Božjo voljo in s tvojim statusom tvojega življenja. To je Božji načrt za spolnost. Vse drugo, kar je izven Božjega načrta, je greh in bo izvor neslutenega trpljenja in zmešnjave, ne samo za tega posameznika, ampak potem za njegove potomce in celo za njegovo za generacije ljudi. Nauk cerkve je za Boga, torej nauk cerkve je nauk Boga za družino in gre za Božjo modrost, ki nam omogoča potem življenje. Vse splošno, dobro za vse člane družine, za ves narod, na vse zadnje za ves svet. Vsak greh in vsako izpolnjevanje Božje volje vpliva na ves svet preko različnih drugih vzrokov, kako to povzroči. Torej, prva stvar, podarjam, ne govorim jaz iz moje pameti ali pridigam, ampak govorim nauk cerkve, ki pa je idealen in nauk svetega pisma. Prva stvar je, da zakon je svet. Je po Božji previdnosti in načrtu. Lahko rečemo tudi po Božji modrosti. To je nekaj svetega. Zakon je nekaj svetega. In je, po drugi strani, je tudi neločljiv. Neločljiv je, če so bili pogoji veljavne sklenitve. Torej, če je bila ljubezen, če je bila prostovoljna volja, če je bilo primerno spoznanje, potem je zakon neločljiv in traja do smrti enega od članov. V takem okolju se potem omogoča tudi sreča vseh članov družine in vse splošni razvoj otrok. Tretjič, spolni odnosi so za Boga pri človeku, torej pri človeku, sveti, ker je to področje nastajanja novih ljudi. Spolni odnosi so nekaj svetega. Zakon je nekaj svetega. In so samo, torej spolni odnosi, so samo znotraj samega svetega zakona. Predzakonski spolni odnosi so prepovedani in bodo vir trpljenja za posameznike. Torej, govorim o tem, kakšen je cerkveni nauk. Četrti, protispočetna sredstva so prepovedana in so greh, glede na encikliko Humane Vitae, in se jih je potrebno spovedati in se dobro poučiti tudi o Božjem načrtu za zakon in za družino. Pravi, lahko je katoliško umreti, težko je katoliško živeti, je v Nemčiji en pregovor.
Ampak edino samo ta katoliški način življenja nam prinaša neko polnost in smisel našega življenja. Naslednja stvar je to, da je to zakonje v načrtu in povezan vedno potem tudi z družino in z življenjem. Zato, če nekaj dva skleneta zakon, pa reči, da mi dva ne bomo imela otrok, torej ne bomo imela, se odpovedujemo temu, se ne more ta cerkveno veljavno poročiti. Zato mora biti spolnost znotraj zakonja med možem in ženo, mora biti vedno odprta za življenje, razno v izrednih razmerah, kot so momentalne vojne, katastrofe ali karkoli pač se dogaja. Ponavka cerkve je sprejemljiva za urejanje rojstev na nek način naravna metoda, vendar tudi ne naravna metoda plodnih, neplodnih dnev in vendar tudi ne vedno, če bi bila to kot neko sredstvo, trajno sredstvo za to, da se otroci ne sprejemajo v tem zakonu. Govorim torej še enkrat o nauku cerkve, ki je idealen, ki pa nam sredi tega življenja nekakor ni tako lahko živeti in uresničiti, ker so življenjske okoliščine so navadno zelo težke. Potem spolek v zakonu ima poleg reproduktivne vloge, spolnost, tudi namen utrjevanja povezanosti in ljubezni med možem in žene. Nakoli pa ni spolnost sama v sebi v nekem dovoljena v egoističnem uživanju, tudi znotraj zakona. Vendar le vedno v smislu povezanosti družine in odprtosti za življenje. Človek mora gospodovati nad svojimi poželenji, torej tudi nad poželenjem oziroma glede spolnosti, nad sami seboj. Drugače pride do življenjskih katastrof. Pomislimo, človek, ki se ne zna obvladovati, v kakšne težave bo se zapadel in seveda njegov bližnji. Ker je življenje na tem svetu zelo težko in je, ker je človeštvo zavrglo Boga, na nek način se posamezniki znajdemo v zelo težkih, izmedenih situacijah, ker enostavno nismo zreli, da bi vse to razumeli, nimamo pravih ljudi, da bi nas usmerili na pravo pot. Propagandi tega sveta, ki pa je svet pa je v rokah Božjega sovražnika in je tudi Bogu sovražen, pa pride to do takih težkih življenjskih situacij, iz katerih je pa vedno možna rešitev z Bogu. Z Bogom in v Bogu. Torej tako žal, pravim, kljub spoštovanju, lahko rečemo celo ljubezni do teh posameznikov, ki jih je življenje razmetalo in jih je postavilo na drugo pot, glede na Božji načrt, je teorija spola, na primer, o menjavi spola in o tem, da kar ti misliš, da si, potem to si, je stališča tudi znanosti žal, glede na XY kromosome in XX kromosome, nikoli ne bo telo moške ali telo ženske in tudi oseba sama ne bo nikoli prava ženska in pravi moški, če bo spremenila spol in pa tudi stališča LGBTQAI++ so nesprejemljiva in na takšen način življenja ne bo plodovit in ne bo resnično srečen. Nauk Boga in razlage cerkve ta stališča ne odobrava in so, glede na Božjo besedo, nauk cerkve greh. In te lahko prakticiranje vseh teh stališč za večno pogubi. Vsaka spolnost, ki ni v skladu z Božjim navodili, te poleg trpljenja na tem svetu potem tudi večno pogubi. Karkoli v tem neodobravanju Božjega načrta za spolnost in za dejavnost na tem področju
če vztrajamo do konca. Tako pravi Jezus Judom, če ne boste verjeli, da sem jaz, boste umrli v svojih grehih. Izberimo Boga, izberimo gospodovanje nad samim seboj, izberimo življenje, izberimo globino, izberimo resničnost. Da bomo živeli. Hvaljen Jezus.